Evo, živjo, zdaj smo pa dobrih 10 dni pred snemanjem in po vajah z igralci, ki ste jih videli prej v pisarni, smo se preselili na teren, kjer s kamero in z lučmi in z odbojniki in z materiali poskušamo, kako se razne stvari pred objektivi obnašajo. Se pravi, probamo ten za kožo, probamo materiale za oblačila, probamo razne mreže za šotore, poskušamo razne luči in razne načine osvetlitve, da bomo potem se pač odločili točno in natančno, kakšen sistem bomo obrali osvetlitve, izbere materijalov in vsega. To je ena taka dosti dolgočasna in zelo nezanimiva faza, ampak da boste vedeli, da tudi to spada v izdelavo enega filma. Živjo, jaz sem Tadej Koren Šmit, v film Grem po svoje igram Aleksa. Danes imamo klejeno prvo tako snemalno vajanje, sicer nisi probala ta kamerica, malo se postavljajo šotorčki, par igralcev je tukaj izbranih, čisto tako, da sprobamo, kar se tiče kože, koliko smo bolj mozoljasti, koliko nismo. Skratka, ene prve vajice, take, se pravi ne sam bralne, pred samim snemanjem, čez dobrih 20 dni začnemo snemati, vuhu, in bo čisto bolano po mojem, mislim, kar veselim se, sploh poleti, ampak tudi snemanjem bo kar cool. To je to.